Lepo pozdravljeni, dobrodošli znova v moji družbi, pa je danes tudi Iza Govar. Živijo, Iza. Živijo, lepo Iza pozdravljeni. je en tak velik multipraktik znanja, modrosti, ko govorimo o vsem, pravzaprav fizioterapija, valnova terapija, morda kar ti našteje, ker jaz se bom itak vmes izgubila. V bistvu je to en skupek, to, kar počnem, različnih terapij, ki izhajajo v bistvu in iz klasične fizioterapije, masažnih tehnik, refleksoterapije, limfne drenaže, ena taka kombinacija poimenovana fizioterapija. To je tvoja pravzaprav, ne? To je koncept, v bistvu neke vrste filozofija, ki sem jo začela razvijati več kot 10 let nazaj. V bistvu sem nabirala različna znanja. Moj cilj je bil, da uspem pomagati vsem, v bistvu s kakršnokoli težavo, ne samo na fizičnem nivoju, ampak tudi mentalnem nivoju, zaradi tega, ker moje prepričanje je, da ima vsaka težava nek psihosomatski izvor. In v bistvu stvari so se tako poklopile, da sem tekom svojega raziskovanja dela spoznala tudi različne ljudi. Nekaj let nazaj sem v bistvu za eno prijateljico potem dodelala koncept fizioterapije, tako da zdaj razvijam to znanje oziroma to prakso. Pravi, še nisi končala. Ne, pravzaprav vse se je skupaj šele dobro začelo. Super. Rekla si več kot 10 let. Zdaj, najprej te bom vprašala nekaj, kar morda ti ne bo všeč. Kaj bi rekla tistim, ki bodo rekli, koliko je mlada, kaj pa ona ve? Ker oprosti, izgledaš mogoče 20 let stara. Si ne bom vprašala, koliko si, ampak pomisli, ki ga imamo mogoče, ali pa ko sem jaz bila, ne vem, 20, 25, sem to velikokrat slišala. Ti si mlada, kaj pa ti še veš, kaj pa je tebi hudega, tam je bila najbolj všeč, kaj pa je tebi hudega, ti si še mlada. Ja, razumem. Ker to, kar ti opisuješ, je zajetno delo, gre v globine, je veliko podatkov, rabiš mogoče tudi kilometrino zraven, ne samo teorijo, bom rekla. Absolutno. Kilometrina, v bistvu praksa je tista, na kateri se potem gradi. Jaz moram reči, da sem v bistvu že od majhnih rok in nog tako se ukvarjala z masažami, čisto intuitivno, instinktivno. Potem me je pot v bistvu sama zanesla na študij fizioterapije na Almi Mater, kateri se moram zahvaliti, ker mi zelo stojijo ob strani, že zdaj me spodbujajo, pomagajo in podpirajo. In potem, ko sem v bistvu dobivala vmes to praktično in teoretično znanje na fakulteti, sem ga že s pridom uporabljala tudi v praksi. Moram reči, da sem čutila ves čas neko močno poslanstvo in neko globoko zanimanje za pomoč ljudem. Tako da lahko rečem, da sem srečnica, zato ker se stvari praktično same po sebi nekako sestavljajo in dopolnjujejo. Tako da jaz mislim, da leta tukaj ne igrajo neke vloge, če si ti za srcem pri stvari. Drugače pa ja. Tukaj ti bom malo skočila besede, to je res, tako, ker se čuti, ti greš lahko marsikam na masažo, ampak čutiš, ko se te nekdo dotakne, ko točno ve, kaj dela in ko dela z užitkom, ne samo zato, da bo neko masažo naredil, ali da bo nekaj zaslužil, ali da bo minila, ali kakorkoli. To se res zelo, zelo čuti, tako da jaz sem fascinirana, jaz pa moram povedati. Hvala, to je eno lepo priznanje, no. To je v bistvu res. Hvala. Stvar naštevam. Kdo pa pride k tebi? Spekter obiskovalcev pri meni je kar širok, no. Bom rekla, od najmlajših, tudi otrok, pa tudi tam do 100-letnikov ali več. Pravzaprav praktično vsak, ki pride k meni na pot, pride z nekim namenom, da mu poskušam pomagati oziroma da ga naučim, kako pomaga sam sebi. Tako da to se mi zdi mogoče tudi meni osebno. Ti si mi točno povedala, kaj smem, kaj ne, kako, kaj, in to je tisto, kar rabimo, da tudi potem, ko gremo od tebe, vemo, kaj početi, pa kako sami sebi pomagati. Tako, predvsem ljudje se radi počutimo varno in informacije in razlaga o tem, kaj se nam dogaja, zakaj so zelo pomembni. Tako da v bistvu to je del postopka, informiranje in ozaveščanje ljudi o njihovih telesih in stanju, v katerem so. Ker danes vidim, da se veliko ljudi
sploh ne zaveda svojega telesa. Ja, Vedo, da jih nekje nekaj boli, ampak po drugi strani si pa ne znajo opredeliti, kje, zakaj, kako. In tista normalna reakcija, refleks je, joj, gremo k zdravniku, nekaj je narobe. Šele po določenem času, ko pač ljudje vidijo, da mogoče stvar ne pomaga, da tableta ni dovolj, se začnejo poglabljati svoje občutke, svoje feelinge in takrat je velikokrat poiščejo mojo pomoč. Da jim mogoče mičken razjasnim, kje se kaj dogaja, zakaj in tako naprej. No, meni je prejšnji teden rekla, da se ne gibam na desno in v moji glavi je bilo tako, ne, pa se ne. Mene je mačka ugriznila v levo roko, odkar me je ugriznila, me na levo vleče in grem domov in pomivam posodo. Na desni si, Lili. Sem se potem opazvala, tako je 2 dni in je tako, je imela Iza prav. Telo ne laže. Ja, se to se mi zdi taka, jaz se spomnim, se na prvič pri tebi, samo moja noga je vzela v roke in tako zdrdrala je, kaj vse je narobe z mano, medtem ko sem se prej leto in pol trudila pride do določenih diagnoz, ki še vedno niso čisto razjasnjene. Tako da to se mi zdi tudi več glav, več ve, več informacij, res je dragoceno. Tako da preden začnem jaz zdaj jamrati, kaj se je z mano narobe, povej, kaj so tisti najbolj pogosti vzroki, zaradi katerih pridejo ljudje k tebi? Zdaj, če se omejim samo na to zadnje obdobje, ogromno bolečin v križu, neopredeljenih bolečin v križu, migrene, glavoboli, veliko je tudi splošno nekega slabega počutja. Jaz vse to povezujem z stopnjevanjem nekih stresnih situacij, ki v bistvu pritiskajo na nas od zunaj in naše telo se odziva kot en dobesedno vakuum, ki strka vase določene dražljaje in ponavadi je naš refleks, da vse tlačimo vase, zapiramo, dokler telo ne reče ne. In takrat je potem čas, ne glede na to, pri katerem kje se ta problem izrazi, ker vsak ima neko svojo šibko točko. Pri večini ljudi, sploh vidim, pri moških je to križ, pri ženskih ramena, vratni del. Ogromno je tudi bolečin v ramenih zadnje čase, jaz sicer to malce povezujem z klimami v avtih, tako da bodite previdni, kam nastavite pihanje. Drugač pa ja, jaz mislim, da največ je res posledic stresa. Kaj je boljš kot to, da te potem ful dobro zmasirajo? A sem to na glas rekla, prosti? Nič drugega, hvala. Kaj bi bil pa tvoj nasvet? Mogoče nasvet? pa, če gremo mogoče malo starostno, za najmlajše, rekla si tudi z najmlajšimi pridejo k tebi, a ne? Danes, jaz tudi ne bom povedala, koliko sem stara, a ne? Ampak jaz, ko sem odraščala, ni bilo mobitelov, pa YouTubea, pa igrc, pa tega, se pravi, smo bili zunaj, smo se igrali, smo tudi kakšnega drevesa dol talerali. Način življenja se je zelo spremenil. Kaj bi bil tvoj nasvet tudi za najmlajše? Jaz zmeraj rečem, poglejmo nazaj, 50 let nazaj, kako so ljudje živeli, kako so se gibali. V bistvu danes se niti ne zavedamo, koliko časa preživimo v tem položaju, ker bolimo v ekran. Prvo, kar nas prizadene, je vrat, križ. Ljudje ogromno sedimo. Posledica tega je skrajšava določenih mišičnih skupin, ki sčasoma potem privede do določenih bolečin. Tako da gibanje. Naše telo je narejeno za gibanje. V bistvu... Kaj pa bi rekla tisti, recimo, jaz sem delala v vrtcu v jaslih, je bilo veliko pomislekov premehanje. Nima še dovolj razvitih vezi, gležnji še niso dovolj močni in tako naprej. V bistvu, kar se trenutno dogaja z otroki in z obravnavo otrok je, da se jih preveč forsira v neke razvojne vzorce, ki jih morda še niso dosegli. Tudi vidim epidemijo, po domače povedano, interneta. Vse mlade mamice, moje prijateljice so non-stop na googlajo, kaj je z mojim narobe, to ni v redu. Pa vsi se hecamo, ne? Vsi vemo, čim greš na Google, tako imaš 3 smrtne diagnoze, ne? Tako je malo osvežen teden nazaj. Tako da po neki zdravi pameti, bom rekla, ne? Res je, v bistvu po zdravi pameti in pa dajmo čas v čas. Vzamemo si čas, poglobimo se, vase pustimo, v bistvu sploh kar se tiče najmlajših, pustimo prosto pot razvoju. Jaz imam prijateljico, katere otroček je star leto pa pol, še ne hodi, vendar izvrstno govori že,
Tudi tuje jezike, po drugi strani imam drugo prijateljico, ki ima otroka, ki je shodil že pred enim letom, vendar mogoče govorno malce zaostaja, ne? Tako da vsak To je tako različno, tako in jaz se spomnim celo takrat, ko sem jaz delala v vrtcu, let nazaj, ja, ni bilo tega pritiska. Pač je še bilo to zavedanje, pač vsak otroček ob svojem času shodi, ob svojem času začne govoriti, ob svojem času začne jesti. So se pa že počasi začele tam okrog male šole te zadeve, kot je ne vem, angleščina, računalništvo in tako naprej, te interesne dejavnosti, ki mogoče tudi. Tako bom rekla, toliko pa toliko šole, pa srednje šole, pa faksa imamo pred sabo, mogoče vse tisto otroštvo bi lahko pustili nedotaknjeno z tega vidika. Ja, jaz mislim, da je to problem pričakovanj. Pričakovanj tega, da smo vedno boljši, najboljši, da izstopamo. Tudi mi ljudje sami vršimo preveč pritiska sami nase. Nekako smo padli v en ta vakuum, ki nas vleče, nas sili naprej v vedno hitrejši tempo, ampak pozabljamo, da smo v bistvu samo ljudje zelo krhki, smo zelo občutljivi. Čustven aspekt je izjemno pomemben. Čustva močno vplivajo na telo, na mišični tonus, na živčevje in že recimo z samim dihanjem, z zavedanjem tega, kako dihamo, lahko zelo dobro vplivamo na sproščenost mišic. Tako da moj nasvet je, da se ustavimo. Vsak dan si vzamemo vsaj 20 minut čistega miru. Umirimo se, vprašamo se, kako se počutimo, kje nas boli, poskušamo se malce razgibati, premakniti, začutiti tisto mesto, kjer kaj ni v redu in če ne drugega, vse probamo predihati. Tako da, če že to je nasvet za vse starosti, se mi zdi. Absolutno. To je tudi ena taka dragocenost, ki bi jo lahko predali našim otročkom že od majhnega, pač ustavi se zadihaj. Tako. Sej kolikrat je tako, da pač silimo in pa enkrat, ko se sprostimo, stvari stečejo. Absolutno. Kje se pa to na telesu najbolj pozna? Kje nas najbolj zategne, da po domače rečem? Ja, kadar smo prestrogi do sebe. Kadar smo prestrogi, ja, kakor sem rekla, recimo jaz osebno čutim vratne mišice. Kadar sem v stresu, v bistvu ljudje podzavestno napenjamo mišice in sploh ne vemo, da smo napeti. Šele ko človek pride recimo na terapijo, doživi to neko globinsko sprostitev in potem se zave svojega telesa in se reče, wow, sem to jaz, se moram jaz tako počutiti, ful dobro, dajmo delati na tem in to je cilj. Težave se pa lahko izražajo nekaterim dobesedno ali samo v križu, ali v gležnju, ali mogoče kje na notranjih organih, prebava, metabolizem, vse v bistvu je na udaru, odvisno res od vsakega posameznika in cilj je, da greš noter v problem, ugotoviš vzrok in potem počasi začneš opuščati vso to eno napetost, ki se tam zadržuje. Kaj pa vsem tistim, ki jih kar malo slišim zdajle sem, ja, pa službi je to, pa mož je tak, pa žena je taka, pa tašča je drugačna, to ne moram kar opustiti. Kaj pa tisti mogoče, ko so pa v tem trenutku v situaciji, ki je zelo stresna, pa ne more kar odkorakati z nje ven? Kako si v takem primeru pomagati? V bistvu Prej se reke dihati, recimo. Tako. Kadar smo v situaciji, ko čutimo, da nas to besedno en tsunami, To znate, imamo tudi zdaj potonavam v Sloveniji, tako. Vedno je pomembno, da se ostavimo, najdemo tisto točko miru in si v bistvu rečemo, če se dvignemo, pogledamo z perspektive situacijo, pogledamo, koliko je v bistvu vse skupaj okrog nas večje od nas. In tudi ta situacija, v kateri smo, ni tako zelo huda, vsaj po navadi. Vedno se da najti kakšna rešitev, ampak cilj je res, da umirimo svojo glavo, svoje telo in svoje misli. To je v bistvu moj najboljši nasvet. Ja. No, če gremo za konec še enih par, recimo, sedeli naj bi samo 45 minut, potem naj bi se pretegnili, kakšna posebna vaja, kakšen poseben način, ki je še posebej dobrodošel. Učinkovit mogoče. Kako bi se mi zdaj na 45, zdaj bom tako vprašala, kot bi mene, ko pridejo na numerologijo vprašali. Kaj zdaj pa ti meni povej, kako ne se jaz na 45 minut v 2 sekundah tako pretegnem, da bo moj svet lep, pa bom mlada, pa lična, pa suha, pa uspešna, pa lepa, pa vse to. Ja, začne se pri osnovah, torej pri pravilnem sedenju. Če upoštevamo koncept pravilnega sedenja, kar pomeni, da naše sedalo ni prenizko, da ohranimo medenico v nevtralnem položaju, kar ne pomeni, zdaj, če pokažem, recimo, da smo tako korveni baby jajčki, že zelo pomembno je, da smo mi poravnani, da imamo odprt prsni koš.
tako tudi v bistvu aktivno sedimo in se lahko z medenico malo bolj gibljemo. Absolutno pa na 45 minut, kot je tudi v šolah, traja šolska ura 45 minut z razlogom, da si potem vzamemo teh 5 minut, ustanemo, najboljše se je pretegniti. Jaz doma imam tole palca vmes med vrati, se velikokrat raztegnem, tako naredim kakšen počep, predvsem pa grem ven na zrak. Tega nam zelo, zelo primanjkuje, narave. Že tako smo izgubili stik, zdaj se pa še toliko bolj zapiramo. Zapiramo se v prostore, pod klime, ustvarjamo si neka umetna okolja, ne upoštevamo naravnih vidikov termoregulacije, kar v bistvu tudi zelo vpliva na mišični tonus, posledično na bolečine. Tako da moj en splošen nasvet je, dajte se vrniti nazaj k naravi, razmislite, kako so vaši dedki, babice preživeli te vročine in tako naprej. Ja, in včasih moramo malce stisniti zobeno, zelo smo razvajeni. Tega smo se pa čisto odvadili, ja, moram reči. Jaz recimo, ko hodim na kopa, ko zelo veliko sodelujem z Indijanci, tam je čisto drug svet, ne. Mi imamo pa tako, jaz se hecam, še malo pa bojo začeli klimo delati tako v obliki infuzije, ko boš sam sebe naštimal in jo boš sabo pelal. Imamo iste temperature po zimi, po leti, po dnevu, po noč, tako niti ne upoštevamo naravnih ciklov, da je zima namenjena počitku in tako naprej, tako da ni čudno, da smo še toliko bolj... Ja, izgubili smo en ta primarni stik z naravo, ne. In se bolj posledično. Ja, moramo pa vedeti, da mi sami kot ljudje v bistvu imamo močno notranjo težnjo po tem, da smo v stiku z naravo. Saj smo naravo, absolutno. Saj nismo nekje, mi pa nismo nekje z Marsa dol padli. Nismo. Tako da že en preprost nasvet za kogarkoli, ki ima kakršnekoli težave, migrena, bolečine. Že če greš na sprehod v gozd, ni potrebno delati ne vem kakšnih vaj, vsak dan točno ob tej uri toliko in toliko časa, ne. Pejte ven v naravo, nadihajte se, nahodite se, začutite se in definitivno bo vse malce boljše. Sigurno. No in če gremo za en korak naprej, gremo v naravo, se zrelaksiramo, se zdihamo, ko pridemo k tebi, kaj vse pri tebi lahko dobimo. Dajmo še to našteti za konec. Pri meni v bistvu lahko dobite, kako bi rekla, en spekter terapij oziroma spekter postopkov poimenovanih v bistvu fizioterapija, kar je zdaj trenutno že registriran postopek. In sicer, ne vem, če nismo nič povedali, da sem s to terapijo v bistvu osvojila prvo mesto letos na balkanskem tekmovanju masažnih. Super! In sicer v kategoriji švedska klasična masaža. V bistvu je to en upgrade, nadgradnja klasične masaže, klasične švedske masaže, kjer se predvsem osredotočam na to, da se živčni sistem, mišični tonus sprostita. Pri fizioterapiji, to je pa v bistvu postopek oziroma fiza masaža, s katero sem pa zmagala na svetovnem prvenstvu 2 leti nazaj. Ti me boš malo nerutno. To je pa v bistvu vrsta freestyle masaže, mogoče še pri nas nekoliko nepoznan izraz, kar pomeni, da je vključenih več masažnih terapevtskih postopkov, od fizioterapevtskih mobilizacij, raztezanja, masažnih tehnik, relaksacijskih, dihalnih tehnik. Tako da pravzaprav jaz nimam nikoli čisto istega koncepta za eno osebo, ampak manevriram med znanjem in v bistvu prilagajam postopke glede na potrebe klientov. Tako da jaz sem za konec na kratko rekla, pridite pa probajte, kot vidite, fenomenalna. Ne samo po mojih besedah, ampak tudi po besedah strokovnjakov. Tako da jaz zahvala tebi tudi za tale čas, pa za vse razvete, ki se nam jih dali, upam, da se jih bomo vsi čim večkrat pa čim bolj držali. Tebi želim pa same lepe pa hude stvari naprej, ker jaz mislim, da tole je res samo šele začetek. Pa se bomo hvala, 2023 je bila že prvena. Hvala lepa. Kje te najdemo? Se pravi, spletna stran, kontakt, socialna omrežja? www.fiza.si, Facebook, telefonska številka na spletni strani, drugače pa delujem predvsem v okolici in v Ljubljani ter v Mariboru na Almi Mater Europeer. Super, ok, vse to bova še napisali v opisu in hvala ti še enkrat. Hvala tebi. Bom pa čim več zdravja in dobrega počutja. Čau, čau.